Dobrodošli. V tem videoposnetku bomo pa pogledali, na kakšen način poteka izdelava dokumentov v Calculusu, kako se lahko dokumenti povezujejo med sabo, potem na kaj treba biti previden in tako dalje. Zdaj, jaz bom tule prikazal en veleprodajni proces, to pač pomeni naprimer izdelava ponudbe, potem naročila kupca, naročila dobavitelju, da dobimo materiala, potem prevzem tega materiala, in na koncu odpremnico pa izdan račun. No, če kar začnemo, gremo najprej pod modul prodaja in izberemo ponudbe. Zdaj, opazili boste, da imam tule že nastavljeno, da se kar vse ponudbe, ki so trenutne v letošnjem letu bile narejene, prikažejo, in pa obenem imam tudi obarvane glede na status, torej katera je potekla, katera je veljavna in katera je bila izvršena. Da odpremo novo ponudbo, izberete gumb nova ponudba od spodaj, odpre se vam takšno okence in že lahko začnemo vnašati ponudbo. Rekli smo, tam, kjer so rdeče zastavice, je treba biti pazljiv, ker je treba obvezno izpolniti, drugače nas bo program sam opozoril, da je treba ta manjkajoči podatek vnesti, preden dokument shranite. Na kupcu je vedno najprej šifra kupca, drugo je pa naziv. Zdaj, če vnesemo v tem primeru, naprimer, jaz bom zbral kar kupca. Takle, napišete gor, izberemo naprimer še prejemnika, opazili boste, da je šlo kar naprej na obvezno vnosno polje, to je ena nastavitev, ki se da nastaviti, da gre res samo po obveznih poljih, da ni treba vmes nič izgubljati časa z tistimi stvarmi, ki so irelevantne. Jaz bom naprimer kupca tule za vsak primer vnesel not. In pa status ponudbe imam nastavljeno že kar v veljavno, lahko bi bil tudi osnutek, kar pomeni, da v tem primeru še ni veljavno, je samo dokument, ki ga jaz začasno sestavljam. Obvezni podatki so potem tudi datum ponudbe. Datum ponudbe vedno predlagamo kar tekoči datum. In pa opazili boste, da se mi je potem na ponudbi takoj izpisalo, kateri je prodajnik, v tem primeru sem to jaz, in pa iz skladišča ven je prebrano potem, kjer je tisti prvi cenik. Oziroma tule v našem primeru imamo kar pod komercialno politiko nastavljeno, kjer je trenutno aktualni cenik na nivoju cele firme. Potem moramo pa izbrati še veljavnost ponudbe, naprimer, da velja en teden. Kliknemo za tipko Enter in pridemo že spodaj v pozicije za vnos. Zdaj, ker verjetno ne poznate šifra artikla na pamet, bomo vnašali tule pod naziv. Tole polje si bom malo povečal, to se da v nastavitev vse nastaviti, in bom začel vnašati. Najprej bomo dali na ponudbo en računalnik. Napišete, zdaj, če je možno več zadetkov, vam bo potem program tudi pokazal, kateri računalniki vse so na voljo. Zdaj, opazili boste, da tule zraven, naprimer, zaloge nimate prikazane. To je zaradi tega, ker nimamo skladišča tule gor upisanega na vrhu. Zdaj, če bi tole pozicijo zbrisal ven, upisal skladišče, v mojem primeru, naprimer, veleprodaja, in če enkrat vnesem računalnik, imam potem zraven na kartici zaloge prikazano tudi, koliko katerih artiklov imam na zalogi. Tule vidite, da vam piše, da je zaloga 204, razpoložljiva je pa 199. Zdaj, če izberemo tale prvi računalnik, samo dvakrat kliknemo na njega, boste videli, torej razpoložljiva zaloga je 199. Zdaj, kje pa je tistih 5 kosov, ko je razlike? Če kliknete na naziv artikla in izberete kartica zaloge, vam mi prikažemo kartico, kaj vse se je s tem artiklom dogajalo. Tu so pač dokumenti kronološko prikazani. In če greste tule bolj desno, boste videli, imate tudi nabavne cene, po kateri smo nabavljali, naprimer, pa prodajali naprej. In pa še bolj desno imate potem zaloga, pa rezervacije. Tule na koncu imamo potem razpoložljivo količino. Zdaj, ugotovili smo, da jih je 5 je nekje rezerviranih. In če bi v tem primeru tule kliknil gor teh 5 kosov, ko jih iščem, bi takoj opazil, da imam tu na enem naročilu kupca še iz leta 2019, ki nikoli ni bilo odpremljeno, rezervacijo gor.
te rezervacije lahko drugače tudi preko posebnega modula damo dol, ne, če slučajno pozabimo, pa se dokument enkrat shrani in potem pozabimo na njega. Ok, takle vnesli smo en artikel. Opazili boste, da tule na računalniku, ne, to je v bistvu artikel, ki je že vnešen v sam sistem. Imam pod podrobnosti, imam vnešen tudi dodaten opis, pa še celo sliko, ne, tudi slika se da izpisati, na primer, na ponudbi. Tale dodaten opis, ko je, mi potem prepišemo tule zraven, ko imate naziv, imate potem takšen simbol lista, ne, in tule noter je dodaten opis, tule lahko karkoli dopišete ali si skopirate od koderkoli drugot. To pomeni, kakršnokoli besedilo boste dali tule noter, bo v redu. Disk 500, tekle. To pomeni za vse naslednje dokumente, kjer bom tale računalnik izbral, bo še vedno tisto prvotno besedilo, tole, kar sem pa dopisal, je pa v bistvu samo na tem dokumentu. No, potem pa pridemo na količino, koliko jih bomo ponudili, damo 5, prodajno ceno imamo prebrano je 550, zdaj, kar nas zanima, koliko imamo mi še tule, koliko imamo manevrskega prostora, kar se tiče naših marž pa vsega ostalega, vam moram povedati, da imate tule skrajno desno, je en simbol, s katerim prikličete tudi nabavno ceno. Zdaj, ko ste opazili, je bila zadnja nabava je bila celo po 900 evrov, torej nam tule kaže maržo, da gremo v minus. V primeru, da rečemo mi pa moramo imeti tule vsaj 10% marže, nam bo sam potem popravil program prodajno ceno na tisto vrednost, kolikor je rabimo, na primer, da pridemo do te marže. Lahko pa tule tudi sami urejate, da rečete prodajna cena 1200 in vam kontra zračuna, maržo pa vse ostalo. To je bil prvi artikel, potem pa greste kar z puščico dol ali z enter poentrate do konca, da pridete na drugo pozicijo. Zdaj pa, kaj pa v primeru, da želimo mi šifrirati nov artikel, vedno lahko greste tule po šifranti artikel pa ga dodate, lahko pa ga dodate tudi kar direktno gor na dokumentu. To pa dosežete tule preko plus, kliknete na njega in se vam odpre okence, kjer vas potem program pozove, kaj želite vnašati, torej artikel ali storitev. Tale zadnja možnost edicija je v bistvu za knjigarne. V našem primeru bomo vnašali artikel, vnesemo naziv artikla, v tem primeru bom rekel, na primer, da je vzel zraven še RAM 8GB Kingston. Dobro, bom lepše napisal, tekle. Tekle, davčno stopnjo imamo, vrsta zaloga je blago, enota mere bomo izbrali, da gre za kos, klasifikacija je pa splošno. Oziroma, dajmo tole, mislim, da imam tudi računalniško opremo, ja. Rekli smo, da pomembno je, katero vrsto zaloge izberete, v primeru, da gre za blago, je pač to nek artikel, ko ga od nekod drugod dobimo, pa ga potem mi naprej prodajamo, Če je repromaterial, se potem lahko tudi nekje uporabi, proizvod naredimo sami in tako naprej. Pomembno je zaradi tega, ker bojo vse knjižbe na dokumentih bojo izhajale potem iz tega podatka o zalogi, torej vrsta zaloge. Ko tole zaključimo, lahko shranimo ali pa kar kliknemo gumb uporabi in nam ga bo tale nov artikel shranilo v sistem, pa predlagalo na pozicijo. Tule lahko kadarkoli dopišete še zraven. Takle. In gremo naprej. Tudi teh bomo, na primer, 5 jih je naročil, pa bomo rekli, tule pa cena 40 evrov po kosu. Zdaj, določiti moramo seveda tudi neko prodajno ceno. V tem primeru bomo rekli, da jih prodajamo po 140 evrov, toliko, da pridemo na neko vrednost. To je zdaj druga možnost. Zdaj, tretja možnost, se pa včasih zgodi, ko mi sploh nismo prepričani še, a bo stranka pri nas sploh nekaj naročila, in imamo možnost, da tisti artikel začasno vnesemo notri v sam sistem, samo opisno. To dosežete pa takle. Greste na prvo možnost, tule, ko imate prosto,
izberete prosto, potem kliknete za enter naprej, pa tule, ko je besedilo, označite, da se gre za blago, lahko je tudi storitev, repro ali proizvod, in boste tule napisali artikel po naročilu. Potem greste pa spet z enter naprej, date 1, naprimer, prodajna cena bo v tem primeru pa 50 evrov. Tekle, nabavne vrednosti zdaj še sploh nisem opisoval, ker še sploh ne vem, a se bo kupec za to odločil. Zdaj, ko enkrat dokument shranete, lahko kadarkoli pogledate gor na predogled sam izgled dokumenta. Zdaj, kot boste videli, imam jaz tule že kar nekaj nastavitev narejenih, namreč tule gor, ko piše na podlagi vašega povpraševanja, vam pošiljamo ponudbo, imam tole vnešeno tule na vrhu, ko je besedilo glave. Tole, ko je pa besedilo noge, hvala vam za vaše povpraševanje, imam pa tudi v nastavitvah na klientu nastavljeno, da za vsako novo ponudbo, ko jo odprem, imamo v bistvu že vsa ta besedila gor. Zdaj pa lahko vnesemo potem še pariteto, naprimer naročilnico in pa komentar. Tale komentar pa ni mišljen za sam izpis, ampak je mišljen, da bomo na pregledu takoj opazili, kaj smo si pribeležili pri enemu dokumentu. Pazljivo ravnanje, naprimer, to sem ti pač nekaj napisal, toliko da vam pokažem. Zdaj, ko boste tole shranili, pa gremo še enkrat dokument pogledat, si bomo sam dokument malenkost približali zaradi tega, da vam lahko posamezne stvari pojasnim. Levo zgoraj v tem primeru imate izpisano pač našo firmo, potem imate na desni strani imate logotip, to se da tudi zamenjati, to je vse stvar nastavitev, potem imate pa tule okence za kuverto, ponudba, naprimer številka, potem datum dokumenta je tale osrednji del, tule desno imate potem črto za pregib. To pomeni, ko boste zlagali v kuverto, si lahko s tole črto pomagate, da zložite ravno v prave proporce, da pride not. Potem imate pa posamezne pozicije. Tole, vidite, ko mi sploh nismo pisali rabata pa popusta. Tole je prišlo od tod, ker imamo gor na kupcu. Imamo pod prodajnimi pogoji nastavljeno, da je za vsako pozicijo, torej kjer je pač tale kupec gor na dokumentu, nam že kar privzeto ponudi 5% popusta pa rabata. In to se nam je tule tudi zgodilo. To bi moglo iti malo bolj desno, ker nimam zdaj tule stolpcev nastavljenih tako, kot bi jaz želel, imam razmetane, ampak toliko, da vidite, tule je v bistvu vse gor že prikazano. Zdaj, ko se tole nastavi po svojih merilih, vam bom potem tudi pokazal v enem od naslednjih tečajev. Zdaj, če se vrnemo na tale dokument, tule naprimer sem opazil, da je tale šifra predolga, tako da bi mogel v bistvu tole polje povečati, da bi vse skupaj prišlo gor. Potem imate pa spodaj na dnu imate seštevke, na izpisu imate možnost tudi izpis teša, to je naprimer pomembno, ko se dela neka odpremnica, da veste vi, koliko je vse skupaj težko. Če je na posameznem artiklu to vnešeno, tako imam tule gor na računalniku, mi potem tudi piše neto in bruto teža in mi potem vse skupaj sešteva. Jaz se pa odločim, a želim izpis samo neto tež, bruto tež, to se da v nastavitvah nastaviti. Tale koda, ko je tule na levi strani, to je QR koda, da lahko naprimer stranka, če je neka fizična oseba, kar gre v spletno banko, poskenira kodo, ima v bistvu že vse podatke v spletnem bančništvu in samo izvede plačilo. Potem imamo pa gor še transakcijski račun, ki je odprt, tole je itak besedilo v nogi, tule imamo pa še kdo je ponudbo sestavil, v tem primeru sem bil to jaz, in pa podatki iz registra. No, kaj je še drugega tule gor možno? Zdaj, v dnevniku boste videli, imam vse zapisane, kaj se je z dokumentom dogajalo. Potem pod zapiski si lahko kadarkoli dodam nov zapis, če bi želel naprimer si shraniti njihovo naročilnico ali pa kaj podobnega na dokument. Zdaj, če imate optični skener, ki podpira tvojim gonilnik, lahko kar date dokument v tisti skener, pritisnete tule optično branje, vam ga bo prebralo in vam ga bo takoj dalo med zapiske gor. Zdaj pa, kar je pomembno pri ponudbi, a vidite tule, ko imate status ponudbe osnutek, dokler je osnutek, ne moremo mi, naprimer,
tega fakturirati ne moremo dati na odpremo, na naročilo in tako naprej, a ne. Lahko ga na primer samo brišemo. Ko pa enkrat tule rečemo, da je tale ponudba veljavna, torej ponudba je šla ven od nas, izberemo, da je veljavna, bo pa tule možnosti več, a ne. Zdaj pa že lahko delamo z posameznimi dokumenti. Tole, kar se statusov dokumentov tiče, boste videli, imate povsod drugod, potem naprej je zelo pozoren treba biti, a ne, da spremljate, za kaj se gre. Ok, zdaj, če tole zapremo, boste videli, imamo tule gor že tisto našo ponudbo, ki smo jo delali. Zdaj, kaj, če nas kupec kliče, pa reče, daj mi naredi identično ponudbo, sam mi daj sam 4 računalnike. Pa na primer tisti artikel, ko je po naročilu, ko smo se prej o njemu pogovarjala, tistega ne rabim. Zdaj, da ne boste vsega še enkrat tipkali, ne, je najlažje, da kar na tole ponudbo kliknete z desnim gumbom na miški in rečete uporabi kot predlogo. V tem primeru vam bo Calculus odprl nov dokument, vse stvari, ko so bile na prejšnjem, se bodo prepisale, ne. In vse, kar moram zdaj narediti, bom samo tale računalnik, bom rekel, samo 4 kosi. Tegale, ko smo rekli, artikel po naročilu bomo brisali ven. In izberemo tule, dokdaj je veljavn. En teden, ne, shranemo. In imamo dejansko že novo ponudbo. Zdaj, iz prakse vam povem, da je najboljši način na tak način delati, ne, ker pol pa stranka kliče, pa reče, da imate te, kot smo se prej zmenila, ne, pa nimate več izvornega dokumenta, če ste ga šli popravljati, ampak vi samo stranko vprašate, o kateri ponudbi se pogovarjamo, ne, številka 18 ali 19 in lahko greste s tisto naprej. Dobro, zdaj ponudbo imamo, a ne. Povedal vam bom še tole, ne, če bi želeli videti, kaj vse je na določenih ponudbah gor, tole, a ne, pozicije, ker naprimer na osnovnem pregledu imate vi samo zapisano, na katerega partnerja se to nanaša, potem imate tole napisano, kakšna je bila vrednost in tako dalje, ne. Ne vidite pa, kater material je gor. Če bi radi pa tole pogledali, imamo pa mi v obliki pregledov, to je tale gumb, izberete pregled po materialu, lahko bi v tem primeru dali filter gor, da gledamo samo po kupcu, ampak kolikor vidim, je v letošnjem letu bil tek samo en kupec, damo tule izvedi kriterij in boste videli, ne, toliko računalnikov je bilo, toliko je bilo potem prenosnikov in tako naprej. In si naredite filter, naprimer zanima me samo tale RAM, pa vidite, na katerih 2 ponudbah je bil. In da ni treba spet iti na ponudbo pa iskati, lahko kadarkoli kar tule z desno miško kliknete, pa izberete odpri. In vam bo tisto ponudbo odprl. No, zdaj pa gremo naprej z procesom. Naprimer, stranka je pa zdaj to potrdila, a ne. Torej, mi bomo odprli naročilo kupca, zaradi tega, da bomo lahko potem tudi preverili, a ima dobavitelj vse, a imamo že mogoče vse na zalogi in kasneje odpremili pa zaračunali. Če želimo prenesti vse skupaj na naročilo kupca, naprimer najprej vam bom pokazal, kako lahko samo iz enega dokumenta, naprimer iz ponudbe, prenesemo na naročilo kupca. Ena možnost je, da kar tule iz pregleda kliknemo z desno miško in zberemo prenesi na naročilo kupca. Isto je tudi, če dokument odpremo, da prej preverimo, kaj vse je gor, pa izberemo tule opravila, pa izberemo prenesi na naročilo kupca. Ko to izberemo, se nam itak vsi podatki pripišejo na naslednji dokument, ki se nam odpre, s tem, da je tole naročilo kupca in že ga lahko začnemo urejati. Zdaj, kaj pa v primeru, da stranka naprimer čaka na več ponudb in vse potrdi, zdaj bi pa mi radi obe dve te ponudbi, ne, ko smo jih imeli tule, prenesli na eno naročilo kupca. Zdaj, tule, kot ste videli, lahko samo 1 na 1, ne, delamo. Če želite pa takle narediti, greste pa pod prodaja pa naročilo kupca in potem izberete ne direktno gumb novo naročilo kupca, ampak tole puščico zraven. Tole kliknete in imate potem možnosti na podlagi ponudbe, predračuna in tako dalje. Mi bomo izbrali na podlagi ponudbe. V tem okencu, ki se nam odpre, damo izvedi kriterij, da nam vse aktualne ponudbe pokaže. Potem pa izberemo, naprimer v tem primeru zadnji 2, torej 18 in 19 in kliknemo na uporabi.
In program nam bo dejansko vse pozicije od obeh ponudb nam bo potem združil gor na eno naročilo kupca. To je samo tek praktični prikaz, kako lahko tole dosežete. V redu, zdaj bomo šli mi samo za eno ponudbo naprej. Torej gremo spet pod prodaja ponudba, izberemo ponudbo in rečemo tule prenesi na naročilo kupca. Recimo, da se je samo za drugo odločil. Tule gor imamo pa računalnik, pa RAM. Zdaj, kadarkoli tudi, naprimer, ko je naročilo kupca, lahko tule gor še dodate kak artikel. Tis ni problema, če se oni premisli pa reče, sploh mi ni treba pošiljati ponudbe, ti kar potrdim, daj mi še tule zraven 5 monitorjev, naprimer. Po prodajni ceni 250 evrov. Tule imamo spet, dokler je naročilo v pripravi, ne bomo mogli iz njega nič narediti. Če gremo gledati pod opravila, boste videli, imate povezave na druge dokumente zasenčene. Tole naročilo zaenkrat samo še obdelujemo, ni pa še veljavno. No, potem gremo tule pod podrobnosti, če želite karkoli izbrisati, naprimer komentarja, ne rabimo več. Tule zahvaljujemo se vam za naročilo, bomo pustili gor, v glavo lahko tudi kaj zraven napišete. Zdaj pa gremo nazaj, pa bomo tole, vidite številko naročilnica nam je tudi preneslo, tole bomo zdaj pa rekli, da je naročilo potrjeno. Torej, stranka se z vsem strinja, vse bo vzela in zdaj bi mi radi tole potem naročili pri dobavitelju. Zaloge lahko kadarkoli preverimo, ali tule preko kartice zaloge, ali gremo gledati pod skladišče zaloge, ali se nam tule izpiše. V glavnem ugotovili smo, da vsega imamo na zalogi, razen tegale, ko je Kingston RAM. Ampak, zdaj, da vam bom lahko pokazal, kako potekajo tiste sukcesivne dobave, bomo mi kar vse v kompletu naročili pri dobavitelju. Rekli smo, da v tem primeru spet gremo kar pod opravila in izberemo prenesi na naročilo dobavitelju. Odpre se nam naslednji dokument. Tule gor bomo pa zdaj, za razliko od prejšnjih dokumentov, bomo mogli vnesti, pri kateremu mi tole dobavljamo, v tem primeru je to dobavitelj. Tule bomo pa rekli, naprimer, naročujemo vse, ampak zdaj tisto, kar je pomembno tule gor, na naročilu dobavitelju, morate potem upisati, kar jaz imam naprimer nastavljeno, na tak način, pa tudi v večini primerov, pri strankah je privzeto nastavljeno, da vse, kar se tule noter upiše, je potem kar potrjena količina. Potrjena količina pomeni, naprimer, mi smo jih naročili 100, on nam pa lahko potrdi, da 80 nam jih lahko dobavi, več pa ne. In potem v tem primeru mi tule napišemo 80, zaradi tega, da vemo, koliko naprimer nam še ostane za eno naročilo za naročiti, mogoče pri kateremu drugemu dobavitelju. In tudi, ko bomo delali prevzeme, nam bo ponudil samo tistih 80 kosov, ne 100. Potrdili bomo zdaj vse, tole shranemo, rečemo naročilo potrjeno ter shranemo. Zdaj, če se vam kjerkoli zgodi, da dobite tekle na sam pregled, to ni napaka. To vas v bistvu program opozori, da obstaja eno polje, v mojem primeru je tule gor datum dobave, ki ga nimam opisanega. In ga bom opisal zaradi tega, da, tule bomo rekli 28, tule pa 29. Zaradi tega, ker se z dobaviteljem zmenima, do kdaj približno mi mora on tele artikle vse poslati. Potem pa še enkrat shranemo. In seveda zdaj vsakeč, ko boste šli vi to izpisovati, imate možnost tule pod izpis, vsak dokument posebej, pa imate na vsakem dokumentu posebej tudi različne možnosti izpisa. Naprimer, naročilnica je tista osnovna. Tule gor imate potem tudi vrednosti, pa do kdaj mora biti dostavljeno. Potem imate tule gor mogoče že kar, to je ena možnost tudi, da vam direktno izpisuje, preko katerega naročila kupca je. Potem lahko si nastavite, naprimer, da dobavitelj kar direktno končnemu kupcu pošilja. To je tudi podatek, ko je na naročilu kupca, če bi vpisal drugega prejemnika in v tem primeru bi imel tule kar direktno do njega ne gre. To predvsem tisti, ko se ukvarjajo z pohištvom, pa s tem koristijo. No, zdaj boste videli pri posameznih izpisih, imam potem tule še možnosti, naprimer, da rečem brez izpisa opisa artikla, pa naprimer brez vrednosti.
če tole zberem, mi bo potem, na primer, izpisalo potem brez tistih dodatnih opisov, ko sem jih imel, pa tudi vrednosti ni, ne, samo količine so gor. Isto imate potem izpis, na primer, v tujih jezikih. In tu se vam bo potem prevedlo, ne, v bistvu komplet dokument se prevede in lahko potem ga direktno izpišete, če ga boste pošiljali po mailu, se bo tudi isto besedilo pri pošiljanju prevedlo, a ne, pa bo potem drugo gor. Ok, zdaj imamo naročilo dobavitelju, zdaj bomo pa mi to prenesli na prevzem. Pa, na primer, da nam stranka, ker imamo, jaz imam tule nastavljeno na tem testu spremljanje zaostankov, a ne, in na nabavni in na prodajni strani. To vam mogoče v drugem videu potem pokažem. Gre se pa za to, ne. Jaz zdaj tole prenesem na prevzem. In tule bom rekel, da nisem vsega dobil, ampak da sem dobil, na primer, a vidite, naročeno imam 4, dobil sem, na primer, samo 2 računalnika, potem tele rame sem dobil vse v kompletu, pa dobil sem samo en monitor. Potem pa vpišem, kdo je bil pošiljatelj, v tem primeru je bil tudi dobavitelj, tule noter vpišem številko dobavnice od dobavitelja oziroma od premnice, ter dokument shranem. Zdaj, spet smo pri statusih, ne. Dokler da je dokument v pripravi, če grem jaz tule gledat za tale računalnik, z desno miško kliknem na naziv artikla, ne, dam tule kartica zaloge. A vidite, in tule na 19. danes, ko sem tole prevzel, nimam še nobenega zapisa na kartici, ne. Tako da tole še sploh ni veljavno. Ko pa jaz tole končam, pa shranem, pa če grem zdaj gledat tule kartico zaloge, a vidite, imam pa že tole prevzemnico na zalogi, a ne. To je ravno tisti artikel, ki sem ga zdaj dobil. No, zdaj pa če tule končam. Zdaj včasih se zgodi, da vam dobavitelj, na primer, naknadno neke dodatne popuste ali pa kaj podobnega priznava. Zdaj seveda, če boste imeli vklopljeno, da vam kontrolira zalogo, ko bo to enkrat šlo preko odpreme oziroma odpreme računa ven, ne boste mogli osnovnega dokumenta popravljati. Je pa res, da imate na prevzemnici vmesni status, ne, torej končan samo sprememba vrednosti. V tem primeru ne boste mogli popravljati količin, količine so take, kot so pač bile, sam rečete, na primer, tule mi je dal pa še 10% popusta pri monitorju. Pa damo tule nazaj v končan, pa shranim. Tako, zdaj pa, kaj pa se zgodi, če vam dobavitelj to preko pošte pošlje, ne. Pa, na primer, pošta vam pa zaračuna še ene 50 € zraven, a ne, poleg vsega. V tem primeru dodate odvisne stroške. In sicer tako, da tule, ko imate prevzem, greste pod opravila in izberete dodaj odvisne stroške. Na naslednjem dokumentu pa potem vpišete tistega, ki vam je pač to pripeljal. Jaz bom v tem primeru izbral kar Avtero, na primer. Tule bom opisal, da so nam zaračunali 40 € poštnine. Zdaj bom pa tole razširil še cel ekran, da boste v redu videli. In sicer imamo zdaj tule možnost vrsta razdelilnika, razdeli po vrednosti, ker imam tule zraven zapisano, a vidite, koliko je bila nabavna vrednost po posameznih artiklih, odvisnih stroškov še pa nimam. Zdaj, če bom kliknil tule gor na razdeli, mi bo program sam razdelil, a ne, koliko odpade na enega od teh artiklov. Zdaj, kot prvo sem opazil, vidite, tule sem pozabil nabavno ceno vnesti, ne. Tako da bom tale dokument trenutno zaprl, pa bom šel tule gor za nabavno ceno, ker povsod drugod imam nastavljeno, da mi jo kar predlaga, ne. Tule bom pa rekel, da je nabavna cena za ta RAM v tem primeru 70 €. Tole zaključim, ker vi lahko itak na dokumentu potem popravite z tistimi vrednostmi, ko vam dobavitelj pošlje dobavnico. Tole imamo, zdaj pa se vrnimo na prenesi na dodaj odvisne stroške, se opravičujem. Bomo rekli tole odpremo, tule gor bomo rekli, da je bila Avtera.
vrednost je bila 40 evrov, tule razdelimo. Zdaj pa, jaz imam možnost tudi, da tule na roke razdelim, ne, da rečem naprimer, da tole je bilo 30, tole je bilo 6, tole je bilo pa 4, ne, sam tale skupni znesek se mora potem na koncu ujemati. In ko bom enkrat tule zaključil, pa grem gledat naprimer za tale naš monitor, kartico zaloge, boste videli, da je bil najprej, če tole malo razširimo, najprej je bilo na 19.5. Je bil narejen prevzem, potem nam je pa Otera še neke dodatne stroške zaračunala. To pomeni, da je tale nabavna cena, ko smo imeli prej na en monitor, se je zdaj dvignala, za tiste 4 evre, ko so bili odvisni stroški zraven. To sam toliko informativno, In seveda potem računovodkinja, ko bo enkrat prevzemnica narejena, bo samo izbrala opravila pa likvidira z računom. To samo informativno. Bo imela še vse poknjiženo, to je pa tisto, ko sem rekel prej, da je zelo pomembno, koliko artikle označite vrsto zaloge. Ker tega tudi ne morete potem naknadno kar tako spreminjati, ne more biti danes blago, jutri pa naprimer repromaterial ali kaj podobnega. Ok, tega zdaj ne bomo delali, hočem vam pa še tole pokazati. Tale prevzem, ko smo ga zdaj naredili, smo rekli, da še nismo vsega prevzeli, prevzeli smo, kar vse smo, čakaj, nič nisem popravljal, naročena količina je, vse v redu, RAM smo prevzeli, tekle se moram tule zložiti, imam napačno fokus, tule gor, ko je pozicija, si bom po vrsti dal, torej, računalnik smo prevzeli 2, RAM smo prevzeli v celoti, monitor je bil pa prevzeti tudi samo 1, torej tu je še neka količina, ki nas čaka v zraku, zdaj pa če tole zaprem, vse, pa grem gledat na naročilo dobavitelju, torej nabava, naročilo dobavitelju. Pa dam tule vsa naročila dobaviteljem in boste videli tole, ko smo delali na današnji dan, ima zdaj status delno končano. Program bo sam znal za sabo dokumente zapirati, če boste imeli prav nastavljeno. In sicer, če gremo tole gledat, tu imate pa skrajno desno, vam potem že na samem dokumentu piše, koliko je bilo prevzetega in koliko je še prosta količina. Ker če bi šli zdaj mi tole še enkrat prenesti na prevzem, nam bo program ponudil samo tiste pozicije, kar še niso bile prevzete, torej 2 ta pa 4 te. Ok, ampak ker jih imamo zdaj dovolj na zalogi, bomo šli to mimo, pa bomo šli nazaj na naročilo kupca. To vam pa že spodaj je naročila kupca odprta v obliki zavihka. Evo, zdaj pa tule gor, če pogledamo, vidite, imamo tole naše zadnje naročilo, ko je bilo, 20/22, 19.5. Če jaz naročilo odprem, imam potem gor na njemu pod povezave. Bom videl, kaj vse se je naprimer do zdaj dogajalo z tem našim naročilom. Torej, najprej je bila ponudba, ki ima zdaj status izvršena. Prej je bila veljavna, če se spomnite, zdaj pa je izvršena, zaradi tega, ker smo mi to šli na naročilo kupca, potem smo na podlagi naročila kupca naredili naročilo dobavitelju, ki je zdaj delno končano, naredili smo tudi prevzem, torej nekaj je vseeno prišlo in zdaj nas čaka tule naročilo kupca, da mi to odpremimo naprej. Torej, ko imate naročilo kupca, izberete opravila in imate tule gor možnost odpremi ali odpremi in fakturiraj. Zdaj, v čem je razlika, odpremi in fakturiraj sta v bistvu dva dokumenta združena v enega. Če ne potrebujete posebej odpremnice, lahko date kar odpremi in fakturiraj, opozoril bi samo na to, vsak dokumenta, mora biti na koncu, mora biti odpremnica ali pa odprema račun, zaradi tega, ker če bi šli direktno delati izdan računa, kar tule tek itak ne moremo na naročilu kupca, se tista zaloga ne bi razsnižila. Odpremnica pa odprema račun pa razsnižuje ta zaloga. Isto kot pa blagajna in tako dalje. Ker na ponudbi, čist na začetku, če smo pa gledali, pa imamo to možnost, če bi šli zdaj tule, čakaj, tega ne moramo, tega pa lahko.
Tole bi pa lahko šli direktno fakturirati, ker to imamo pa odprto za tiste, ko imajo na primer samo storitve, ne, zdaj storitev pa itak ne moreš imeti na zalogi, to samo opozarjam, ne, da to bodite previdni. Ok, mi bomo zdaj naredili tule ven, kar direktno odpremo račun, a ne, to pomeni, to je dokument, ki bo izgledal identično kot račun, s tem, da nam bo zalogo tudi razknjižil, ker drugače bi mogli najprej delati odpremnico, potem pa še izdan račun. Kliknete gor. Odpre se vam odprema račun, vsi podatki bojo potem seveda prepisani, tu lahko potem še enkrat preverite, ne, nabavne cene, pa potem vrednost marže, a ne, če se vam se ujema, da niste slučajno kaj šli v minus. Vsi podatki so drugače gor, vse, kar vam še preostane, je, da preverite še tule pod podrobnosti. V primeru, da bi bil še neki avans, a ne, vam bi tole itak potem tudi ponudilo. To pomeni, če imate neko predplačilo, da je stranka nekaj že vnaprej plačala, bo takoj, ko boste dokument zaključevali, vas bo opozoril, da obstajajo odprta predplačila in ali želite tista predplačila uporabiti pri zapiranju tega odprema računa. In se vam potem tista vrednost, ko ste imeli avans, se vam potem tudi odšteje v te vrednosti, kar ima stranka še zaplačati. No, zdaj, če gremo tule gor pod podrobnosti, a vidite, naročilnico imamo dejansko že od ponudbe naprej, se nam vleče po vseh dokumentih, a ne. Tule imamo potem gor besedilo, a ne, tisto, ko je v glavi dokumenta, pa tisto, kar je v nogi dokumenta. Hočem vam pa še tole razložiti. Vrsta izpisa na dokumentu, ne, kaj to pomeni. Naprimer, jaz imam zdaj tule izdan račun, a ne, kar pomeni, ko bom tole enkrat shranil, bo privzeti spis vedno v slovenščini. Aha, tule sem dobil še eno obvestilo. Takšna obvestila si lahko nastavljate ali na nivoju partnerja ali na nivoju firme, da vse, kar je nad določeno vrednostjo, dobite potem obvestilo, ne, da bodite previdni, ko nekaj takega odpremljate, zaradi tega, da ne pride slučajno do kakšnih zlorab. Tekle, odprema račun imamo shranjen. Zdaj pa, če gremo gledati tule gor na predogled, ne, ker je tam nastavljeno, da je pač privzeta vrsta izpisa izdan račun, ga imam izpisanega tekle, kakor pač zdaj tule gor vidite, ne, torej to je besedilo, je slovenščina glava, pa slovenščina noga. Če bi jaz tole odprl gor, pa bi želel tule pod podrobnosti spremeniti, a ne, torej, da želim imeti ustrezen tekst, ampak za angleški račun, bi izbral v tem primeru tule izdan devizni račun angleščina, a vidite, se me je tole besedilo, se me je takoj popravilo. Zdaj, zakaj je temu tako? Tule, če vam sam tole pokažem, ne, tule pod nastavitve na klientu, imate za vsak dokument pod prodaja izdan račun, imate tule besedila, ne, naprimer v slovenščini piše tekle, v angleščini piše tekle in jaz lahko potem prosto preklapljam med posameznimi dokumenti, pa bom ustrezno besedilo dobil. Zdaj, če to še ni dovolj, lahko imam tudi tule v šifrantih. Vidite, ko imate tule gor eno polje besedilo glave pa noge. V šifrantih si lahko jaz tole besedilo vnesem in bo potem prilagojeno za posamezne vrste izpisov, a ne. Zdaj, zakaj se gre? Dajmo tole še malo zmanjšati, pa bomo vnesli tule gor pod šifranti besedilo, en prikaz, a ne, bomo dali novo besedilo, potem pa moramo tule izbrati, bomo rekli besedilo izdan račun noga. Zdaj, dokument, na katerem bo to potem predlagalo, je izdan račun. Vrsta je potem itak dokumenta, ne, ker isto lahko nastavljamo tudi za maile pa SMS-e. Tip je pa pomeni, kam naj bi tole se nam potem predlagalo, v tem primeru v nogo, ne. Tule bom pa napisal prilagojen izpis v nogi dokumenta. Dajmo besedila. Pika, tole shranemo. In takoj dobimo potem tule noter nov šifrant, ne. Zdaj, če bi šel še enkrat gledati tale izdan račun, oziroma odprema račun, če bi jaz zdaj tule, ko je besedilo noge, kliknil na tole polje,
Ok, mogel bi ga zapreti, ker zdaj še ni prebran, a ne. Ampak v glavnem, če tule gor kliknete, se vam bo potem predlagalo, pa vam bo kar izpisalo direktno tisto, kar imate vi že tam nastavljeno. To samo toliko informativno. Zdaj, naj vas ne bo strah, a ne, da bo treba tule vedno preklapljati pa nekaj klikati. Vi boste itak imeli možnost tudi, da boste na primer, ko boste dokument enkrat shranili, tule dajmo zdaj na tej na slovenščino, da bomo imeli osnovni spis. Ko ga boste enkrat shranili, imate kadarkoli možnost preko izpisov priklicati različne izpise. Naprimer, izdan račun, to je klasični, tisto, kar smo pregledali. Pa vam bom sam še nekaj pokazal. Zdaj, če tole razširim čez cel ekran, ne, pa ga malo približam. Dejansko je isto, kot smo pregledali na ponudbi, vse imamo izpisano gor. Razlika na tem dokumentu je samo to, da imam tule od spodaj imam še en del odpremnice, ker je pač to, a ne, odpremnica in izdan račun ob enem. In pa tule gor imam še direktorjev podpis. Tole se lahko pa kar nastavite, a ne, kar pomeni, da vam bo takoj, ko boste dokumente delali, da ne rabite vsakega posebej podpisovati, bo potem tisti podpis gor. To je tudi nastavitev na klientu, najdete podpisnika, samo da vam pokažem še tole. Dobro, bomo potem pogledali, ko imamo ravno tule odprto. Pa tule skrajno na dnu imate pa šifro kupca. A ne, to je spisan šifra od tega kupca, ko je tule gor. Zdaj, kaj lahko še s tem naredite? Prva možnost je, da greste pod e-pošta. Torej, greste pod e-pošta in potem tule gor, če bi imeli na partnerju vnešen mail naslov, bi vam ga mogel prepisati v tole polje, ne. Zdaj, samo da preverim, imam jaz posebej nastavitev na partnerju, tekle mora biti, ne. Ko je kupec gor, vam potem prepiše tale mail naslov. V primeru, da boste imeli na posameznem partnerju tudi določene kontakte, to so stiki, lahko izberete stik in vam bo tisti naslov od stika napisal tule gor. Potem vam pa samo še preostane, ne, da vpišete tule noter besedilo sporočila, kar se lahko tudi prednastavite in dokument pošljete po mailu. Vse, kar bo poslano po mailu, boste potem videli tule pod, tole bomo zdaj zaprli. Imamo še predogled odprt. Tekle. Imate potem pod pisarna, pa sporočila. In tule boste imeli potem vidno tudi vsa sporočila, ko so šla od vas, pa potem boste imeli seveda vidne tudi priloge, torej kam je šlo, potem priponke, XML pa PDF, to je vse vidno gor na dokumentih. No, zdaj pa, če se vrnemo na naš izdan račun, odprema računa pa izdani računi so vsi vidni na istem pregledu, ne. To je bil tale ta zadnji, ko smo ga danes delali. Omenil bi samo še to, ne, tisti, ko boste delali z e-računi, imate gor potem možnost, da si že kar na kupcu nastavite, da je prejemnik e-računov. V tem primeru boste dobili potem tule obkljukano, da gre za e-račun. In tule na zavihku e-račun boste imeli potem najprej vizualizacijo. To je v bistvu samo vizualizacija te kode, ne, ker če bi tule not gledali, bi se bolj malo znašli. Zraven so pa seveda te priponke, a ne, tole je osnovna priponka, lahko pa kadarkoli dodate tudi svojo priponko še zraven. In ko boste tole imeli, boste pod, na primer, izdani e-računi, dokument podpisali pa ga poslali ali preko maila, ali preko ZZ-ja in tako dalje. No, drugo, kar je pa še tule gor, možnosti na samem računu, imate možnost tudi, na primer, za obročna plačila, vpišete, kakva vrednost je, koliko mesecev želite imeti obroke in vam mi to na samem dokumentu potem tudi prikažemo. Zraven so potem seveda knjižbe, potem v katero kolono davčne evidence gre. Vedno imate gor na vsakem dokumentu tudi dnevnik, kar vse se je spreminjalo, ne, tule, ko sem ga odpiral, lepo piše, a ne, kdaj pa kaj sem naredil.
Zapiski istak smo že prej povedali na vsakem dokumentu, tule lahko tudi dodate dokument preko optičnega branja. Potem imate še DDV knjigo in pa seveda vse povezave za nazaj. Teda načeloma je to generalno gledano vse, kar se tiče dokumentov. Omenil bi vam samo še tole, ne. Če boste potrebovali izpise v tujih jezikih, mi vam seveda te prevode takoj ponudimo tule gor pod posamezni izpisi. Imate na primer izdan račun angleščina, izpišete s predogledom in boste potem videli, da je dejansko komplet forma izdanega računa prevedena. Tudi besedila so potem prava, a ne tista, ko imamo v nastavitvah nastavljeno. Če bi pa želeli tudi prevesti same artikle, tako je tu v tem primeru, ne, računalnik je preveden v kompjuter, naredite pa to na podlagi tega, da greste gor na posamezen artikel in imate tule gor možnost vnesti tuje nazive. Na primer v angleščini je tuj naziv, torej šifra jezika angleščina, a ne, je artikel je tek tale računalnik, tuj naziv artikla je pa kompjuter. In potem mi tole vzamemo, moramo pač vedeti, kjer jezik kam spada, a ne, zato da so pač različni tuj nazivi v različnih jezikih not in potem tisto temu ustrezno tudi izpišemo, ne, namesto računalnik je potem kompjuter. Tako da to je vse, kar se tiče dokumentov. V naslednjem videu bomo pa predstavili še nastavitve. Hvala za enkrat.